Mislim, da kar pravilno odločitev sodnika, ob tem še rumeni karton, potem prekršku. Skrbno so Ljubljančani zrušili enega Beograjčana. Poglejmo še enkrat. Ja, tam je bil v napadu Saša Ilić. Ja, in prekršek je bil tole. Dela meja, Mlinar je storil prekršek in 11 metrovka za Sašo Ilića. V 30. minuti tekme torej priložnost za prvi gol na srečanju. In strelja in gol! Partizan sredi Ljubljane vodi z 1-0. Gol je točno po pol ure igre dosegel Saša Ilić. Poglejmo tu še enkrat. Lepa akcija, po kateri je potem prišlo do najstrožje kazni in potem zadeta 11 metrovka. Reprezentanta Slovenije za 1-1. Fantastičen gol Dareta Vršiča. Škrjance mu je odkrival, vendar Vršič je, kot kaže, slutil, da lahko zadane. In imel je prav, fantastičen strel v desni zgornji kot. Vratar Radiša Ilić se je sicer dotaknil žoge, vendar v 54. minuti je Vršič zadev za 1-1. Poglejte še enkrat, kakšnih 22, 23 metrov. Sijajen poskus z levico, z desno roko se je Radiša Ilić dotaknil te žoge, vendar predober, premočan, preveč natančen je bil ta strel Dareta Vršiča in v Stožicah je 1-1 po golu Vukića z najstrožje kazni, torej zdaj še gol za Ljubljančane in to so zdaj navijači Olimpije proslavili s pirotehničnimi sredstvi, tako da je igra za nekaj trenutkov zaustavljena. Kakorkoli, res lep začetek drugega dela, hiter gol in to kakšen gol Vršiča. In zdaj je mora biti čas tudi za popoln preobrat na tem srečanju. Sicer rezultati na prijateljskih tekmah niso povsem v spredju vedno, vendar na tekmi, kjer je toliko gledalcev, kjer se preznuje 100. obletnica igranja nogometa v Ljubljani, oziroma prvega kluba, bolje rečeno, ljubljanskega kluba, bi bilo dobro tudi vzeti skalp velikano evropskega nogometa, kar Partizan kot večkratni udeleženec Lige prvakov vsekakor je. Nogometašev Partizana. Zadev pa je Marko Ščepović, torej Partizan drugič danes v vodstvu. Torej sin Slađana Ščepovića zadeva v Stožicah. Ja, tudi take napake se primerijo. Tokrat je bil nekoliko nepreviden, nekoliko nonšalanten Dare Vršič. Kaj bi mu to zamerili, kaj ti prekrasen gol je prej dosegel in tokrat pomanjkanje zbranosti. Seveda tudi to ni njegova pozicija in vse skupaj je prineslo drugi beograjski gol. Gol, ki ga je dosegel. Ali za 11 metrovko. Rumeni karton. 11 metrovka. 11 metrovka za Olimpijo. Abraham Frimpong je dobil tudi rumeni karton pri tej akciji. Torej Olimpija ima priložnost, da izenači še enkrat. Tu lepa podaja. Potem z nekoliko sreče žoga tam. Vendar mislim, da je bil prekršek nekoliko izven kazenskega prostora. Kakorkoli priložnost, da Olimpija izenači na 2-2 v 88. minuti. Dare Vršič, ki je dosegel že prvi gol, ima zdaj priložnost, da v 88. minuti ponovno izenači za Olimpijo. Ali bo padel drugi gol v beograjsko mrežo? Dare Vršič pripravljen, strel Vršiča in gol! Gol, gol! 2-2 je v Stožicah, zadev je Dare Vršič. Olimpija ima spet pozitiven izid.
Torej, Vršički je fenomenalno zadev za prvi gol, ki je storil napako pri drugem prijetnem golu, je zdaj šel drugo, matiral vratarja in zadev za 2-2.